doktor Silvo Torkar, raziskovalec na Inštitutu za slovenski jezik, znanstveno-raziskovalnega inštituta ZRC SAZU. Izvoru in razvoju zemljepisnih imen, pa tudi priimkov, se posveča že več kot pol tretje desetletje. Izsledke objavlja v različnih publikacijah, znanstvenih, strokovnih, pa tudi drugih, da nimo v dnevniku Delo, v tem drevesih revidi genološkega društva slovenskega. Kar zadeva zemljepisna imena, o katerih nastanku in pomenu je pisal, da je omenil vsaj tista, ki se nanašajo v območje Baške grape, Tolminskega, pisal tudi o Ljubljani in o izvoru imena Ljubljana. Zgodovina in listi pa še posebej cenimo dejstvo, da gospod Torkar pri delu uporablja pisne vire, starejše in mlajše, kar je seveda zelo pomembno. Tako da prosim, da začnemo. Hvala za povabilo. Najprej nekaj besed o imenoslovju ali onomastiki, kot temu rečemo stojko, grško besedo. Velikokrat se z imeni ukvarjajo ljudje, ki so po stroki zgodovinari, geografi, etnologi, arheologi in še kdo, ampak v svoji osnovi je imenoslovje vendarle jezikoslovna disciplina, ki pa uporablja seveda z velikim pridom gradivo in izsledke s področji in zgodovinopisja, zemljepisa, arheologije, narodopisja, folkloristike. Za zgodovino kolonizacije se veliko krat uporablja prav izsledke imenoslovja, ker so določene prsti imen, ki kažejo na to, da je določeno ozemlje bilo poseljeno, in nam pomaga poleg samih zgodovinskih virov, pisnih virov, da ugotovimo to obdobje poselitve. Poleg tega seveda so za imenoslovje je važno primerjalno jezikoslovje, potem substitucijska fonetika, to se pravi glasovi, ki se sposojajo iz sosednjega, recimo nemškega ali pa kakšnega romanskega, holandskega jezika. In tukaj pri teh jezikih v stiku dostikrat prihaja do takšnih prepletov, da brez dobrega poznavanja te problematike glasovnih izposoj včasih ne bi razumeli, ne, kaj to ime pomeni, zakaj je tako, kot je. Čeprav je slovensko imenoslovje oziroma imenoslovna problematika predmet raziskav že dobro stoletje in več, pa to ne pomeni, da smo vse raziskali, ostaja še marsikaj za raziskati, s tem se ukvarjajo sicer jezikoslovci, ampak tudi številni ljubitelji. Če na kratko pogledamo, kako je bilo s tem v preteklosti, mislim, da moramo v prvi vrsti omeniti Frana Miklošiča, ki je pred 150 leti in malo več objavil tri svoje razprave, ki so postale temelj imenoslovja za vse Slovane, za vso slavistiko. Prva razprava je bila o tvorbi slovanskih posebnih imen, je šla že 1860, druga o tvorbi krajevnih imen iz osebnih imen, teh slovanskih, in tretja pa o slovanskih krajevnih imenih iz občnih imen, ki je šla 72-74 do dveh let. Ker takrat še ni bilo objavljenih veliko slovenskih historičnih virov, so potem njegovo omogočili nadaljnje raziskave za slovensko ozemlje zgodovinarji, ki so objavljali korpuse oziroma objavljali stare listine in tudi iz njih izbirali korpuse zlasti osebnih imen, slovanskih, starih slovanskih osebnih imen pri Slovencih. In to so bili Franc Kos, ki je bil zgodovinar, jezikoslovec Janez Šajnik z Koroške, pa sin Franca Kosa, tudi zgodovinar Milko Kos. No in potem se je na prelomu
19. 20. v začetku 20. stoletja razpisal zlasti v periodičnem tisku, sicer v teh strokovnih revijah, Luka Pinter, ki je bil po izobrazbi klasični filolog in slavist in je veliko, na 300 strani, če se štejemo, njegovih imenoslovnih besedil objavil. Slavist Karl Štrekl je postal nekaj dobrih razprav objavil, ampak je žal prezgodaj prehitela smrt. Omeniti je treba tudi germanista Primoža Lesjaka, ki je bil sicer po nemčini koroški slovenec, ampak je nekatere pomembne izsledke dal z področja germansko-slovenske substitucijske fonetike in besedotvorja. Za nas izjemno pomemben je Fran Ramovš, po katerem nosi tudi Inštitut za slovenski jezik svoje ime, ker je v svoji historični gramatiki iz leta 24, glede na to, da Slovenci nimamo srednjeveških in starih, neke obilice starih besedil, je pa iz zapisov zemljepisnih imen, deloma tudi osebnih lastnih imen, lahko sklepal o historičnem razvoju slovenskega jezika za tisti čas, se pravi za čas srednjega veka. In zato je pomemben za slovenske imenoslovne raziskave. Slovenskimi imeni, zlasti zemljepisnimi, se pa med obema vojnama veliko ukvarjal hrvaški romanist Petar Skok, ki je objavil v slovenski, med drugim, slovenski znanstveni periodiki. No in spet imamo tukaj poleg Lesjaka še enega avstrijskega germanista Kranzmajerja, ki je sicer napisal delo o prejemnih imenih na Koroškem. Omenimo še enkrat Franca Kosa, ker je objavil pet, skupaj s sinom, pet debelih knjig za gradiva za zgodovino Slovenca v srednjem veku. No, jezikoslovcem oziroma imenoslovcem pa je izjemno važno seveda brati čim več starih, posebno srednjeveških besedil, v katerih imamo množico krajevnih in osebnih imen in zato so objave starih urbarjev, ki so jih prispevali Kos, Blaznik, Zelko in tudi napravili historično topografijo za Kranjsko, za Štajersko, Koroško in Prekmurje, za imenoslovne raziskave izjemno pomembne. Po drugi svetovni vojni je ključni slovenski imenoslovec in etimolog bil Franc Bizaj in sicer svojo monografijo Slovenska vodna imena, potem svojo razpravo o slovenski imenotvorni proces in potem svojim etimološkim slovarjem, ki ga sicer ni kratko končal, dokončala sta ga potem Marko Stoj in Metka Furlan, ampak v prvih dveh knjigah, kjer je avtor pretežno sam, je zlasti v prvi, je veliko tudi njegovih imenoslovnih ugotovitev, prav imen kot gesel. Spet imamo tukaj nekaj imen iz Avstrije, ker je praktično dve tretjine Avstrije bila poseljena Slovani in je bila ponemčena šele v visokem srednjem veku, razen seveda Koroške, ki je bila ponemčena šele v 19. in 20. stoletju, kolikor, mislim, ne v celoti, ampak vendar v veliki meri. Zato so avstrijski slavisti, ki so se ukvarjali z dediščino slovanskih osebnih in krajevnih imen v Avstriji, ne glede na to, kdaj so bila ponemčena, in so njihove raziskave zelo pomembne, zlasti je tukaj Otto Kronsteiner iz leta 75, njegova monografija. Potem je tukaj še Heinz Dieter Pohl, ki je izdal dve monografije o koroških, slovenskih in nemških imenih, pa tudi njegov učenec Bergman, ki je pa obdelal slovansko dediščino v dveh občinah na vzhodnem Tirolskem leta 2005. Treba je omeniti Pavleta Mikuja, tržaškega Slovenca, ki je veliko delal v arhivih, pa tudi na terenu in se je ukvarjal z Tržaškim in pa s Terpsko dolino. Priročniki, ki so sicer govorijo o sodobnem stanju sodobnih zemljepisnih imen, so v Sloveniji je tak priročnik prišel leta 85, za Koroško, za
Koroško je izdal ga več avtorjev, za avstrijsko Koroško ga je izdal Zdovc in je išel tudi večkrat, prvič leta 1993, za kraje poseljene Slovence v Italiji, pa Pavle Merku, ki ga je izdal leta 1999. Sinhronimi vprašanji slovenskih zemljepisnih imen se je ukvarjal Viktor Majdič in je objavil o tem tudi knjigo leta 1996. Če pa hočemo videti en pregled raziskav slovenskega imenoslovja, je pa treba vzeti v roke posebno številko revije iz poslovne zapiske, ki je šla leta 2002. Išla pa je zato, ker smo avtori, ki so tukaj gor našteti, sodelovali pri enem projektu, ki so ga vodili Poljaki, in sicer enciklopedija slovanske onomastike. Tam so članki objavljeni v vseh slovanskih jezikih, tudi v slovenščini seveda, ker pa te enciklopedije večina Slovencev ne bi imela v rokah, je prišla ideja, da te članke združimo in so potem išli v posebne številke revije jezikoslovne zapiske, ki je dostopna tudi na internetu. No, med zadnjimi imeni, ki se ukvarjajo, raziskovalcev, ki se ukvarjajo s slovenskimi zemljepisnimi imeni, naj omenim Mateja Šeklja, ki je obdelal zemljepisna imena in osebna imena Ljuka na Poljice, to je tam na meji že z Benečijo, in Marko Snoj, seveda, ki je etimolog in ki je pa napisal zelo izčrpen etimološki slovar slovenskih zemljepisnih imen, je šel leta 2009, obsega 1650 gesel. Tukaj bi se osredotočil še na enem vprašanju, preden da pridem k konkretnim imenom. Kako pomembna je historična dokumentacija za ugotavljanje nastanka in etimologije zemljepisnih imen? Treba je poznati cel lok, ne? Premalo je, če poznamo samo srednjeveške zapise. Dosti krajev je, ki jih v srednjem veku še ni bilo. Imamo na voljo izdajo že finskih vojaških zemljevidov in opisov konca 18. Imamo katastre 19. stoletja. Manjkajo nam pa 16. in 17. stoletje. Ni sistemskega vira in zato tukaj se treba zdaj pač na različne načine. Za krajsko je deloma pride v poštev, ne deloma, ampak zelo koristen Valvazor, tam, kjer ima slovenske oblike zemljepisnih imen, za Štajersko je to večji problem. Je treba gledati bolj podrobne vire, za kar pa ima slovenc ponovati nima časa, oziroma razen, če se zapiči v neko ime in ga hoče na vsak način raziskati. Ponavadi pri drugih slovanjih je tako, da zgodovinari in jezikoslovci sodelujejo in zgodovinari poskrbijo za historične zapise, jezikoslovci jih pa interpretirajo. In tako so recimo nastali opisi, tako nastajajo na polskem, na češkem, ki so glede tega daleč pred nami. Čehi so že zdavnaj objavili temeljiti pretres svojih in češka in moravska svojih zemljepisnih imen. In to vseh, ne samo nekateri. Poljaki pa delajo zdaj in so prišli do črke S. Tukaj omenjam vse te vire, ki jih imamo na voljo, tudi zemljevide francisejskega katastra, ki so zdaj na spletu dosegljivi, pa digitalne zbirke statističnega urada in geodetskega zavoda, pa slovenska historična topografija za krajinsko, ki je zdaj dopolnjena in tudi na svetu dosegljiva. Tako da stanje se seveda izboljšuje v primerjavi s tistim, s katerim je razpolagal Bizar. To je treba povedati, da je lažje raziskovati, če imaš te vire pri roki in to hitro. Imenoslovje je izrazito interdisciplinarna disciplina. Poleg historičnih vir, objavljenih in arhivskih in literature, še zgodovinske, ki nam pomaga osvetliti to nastanek, je potrebno pa tudi terenske, žive ljudske oblike poznati, ker nam dostikrat nekatere odtenke povejo, ki sicer iz zapisov niso jasni. Zlasti, če poznamo njihove izpeljanke, se pravi pridevniške in pa imena prebivalcev. Zdaj, to, kar je bilo že v napovedi rečeno, najširši vzeto so zemljepisna imena, nastala iz treh virov.
iz občnih imen, se pravi iz imen dreves, reljefa in tako naprej, iz osebnih imen. Mišljenja so tukaj v veliki meri prvo ta stara slovanska imena, čeprav seveda tudi ta novejša krstna imena ali pa celo svetniška ali pa po svetniških zavetnikih, če je iz crkvenih, če so crkve nekje bile nastale. In tretjič iz drugih zemljepisnih imen, tako imenovana transsonimizacija ali pa tudi iz izpeljavo, ki bi priponali. Transsonimizacija pomeni brez spremembe, javornik hrib pa javornik potem recimo naselje ali pa Krka voda in potem Krka vas, Soča voda, Soča vas in tako naprej. Če gledamo izvor jezikovnih, je velika večina slovanskega izvora, majhen del pa je substratni, to se pravi iz izminulih jezikov ali iz sosednjih jezikov, torej nemščine, frankoganščine in iz jezikov kolonistov, ki so prišli na naše ozemlje, torej na Kočevskem, na Sorica in Štirut ali pa tam okolica Škofje Loke, pa ponekod tudi gor pri Apačak in tako naprej. Manjši del teh imen je formalno enak občnim ali osebnim ali drugim zemljepisnim imenom in je nastal samo s polastno imenjenje, tako kot se tukaj navajam planina, planina, polje, polje, ali pa z transonimizacijo, kot se temu še drugo besedo reče, če je priimek Dragoš, pa je pa kraj Dragoši, torej samo priimek v množini. No in tukaj navajam še te primere, ki sem jih omenil. Večinom pa so iz teh izrazov občnih imen in pa iz osebnih imen tvorjena s pomočjo različnih obrazil oziroma pripon. Torej Jane, pripona za prebivalce, Iče, pripona tudi za prebivalce, v bistvu za potomce nekega starešine, recimo Ica, ne, je dosti krat za vasi, ampak tudi za reke in druga. Ena krajevna imena so zložena, kot Huda Južna, Bogmat, Bogomont, ne, druga so sklopljena, Velesovo, Belo selo, Veliko selo, ne. Ene so posamostaljene predložne zveze, Zakojica, Podsmreka, ene so stalne besedne zveze, Gornji grad, Staro selo in tako naprej. Najštevilnejša skupina od teh prej navedenih je prva, torej iz občnih imen. Tukaj to o tem ni dvoma, ne. Tukaj večina ljudi pač pozna ta tip imen. Ne. Ta najmanj prepoznana je pa ta druga iz osebnih imen, zato ker so ta osebna imena bila izgubljena in niso bila v rabi stoletja. Zato ljudje niso si niti predstavljali, da je lahko to iz osebnega imena. Če pogledamo po nekaj številk, v Sloveniji je okrog 6000 naselij. Od tega, ker sem pač delal o tem raziskavo, lahko rečem, da 840 sem sam ugotovil takih zemljepisnih, takih naselij, ki nosi imena izpeljana iz slovanskih osebnih imen. Samih imen krajevnih je 730, ker se pač nekatera ponavlja, da imajo tiste prilaske gorni, spodni, srednji in tako naprej. Pa še na avstrijskem, koroškem in na štajerskem je takih imen okrog 140. Poleg tega so še v virih izpričana zemljepisna imena, ki so tudi iz osebnih imen nastala, pa jih danes ni več teh vasi, ali pa so bila spremenjena, ne, ko so jih nadomestila svetniška ali pa neka občna imenska, neka občna imena. Recimo, Lorec na Pohorju je bil do 13. stoletja Radmilje, vrh svetih treh kraljev je bil Stanomjeri hrib do 19. stoletja, Velovlek je bil Dobromisel do 16. stoletja in tako naprej. No, zdaj prihajamo k temi, o kateri ne bi danes sploh govorili. Do nedavnega so slovenski jezikoslovci in celo vrsto zemljepisnih imen, ki so sicer slovanskega izvora, uvrščali bodi si medsubstratna, to se pravi stara, na katere so naleteli v poslovanju na selitvi, recimo Čadrk, Košana, Sežana, Krim, Ljudija, Ljubljana, Povezen, Krepaka. Bodi si med furlanska, Avče, recimo, bodi si med nemška, Blegoš, Davča, Ljeprca, Letuš, Vižnarje, ali pa so jih razlagali iz drugačnih občnoimenskih postav, Bežigrad, Brunica, Kobovše,
preserje, pržanje, sneberje, gorjansko, za Nigrad. Treba je povedati, da, kot sem že malo namignil, da pri inovacijski raziskavi je potrebno ugotoviti ime, kako se prekiba, kakšne ima izpeljante, pridevniško, za prebivalca, kakšni so historični zapisi in kakšen je model, po katerem je neko ime tvorjeno. To je, če do tega pridemo, smo pravzaprav prišli že do bistva. In tukaj je prvo ime, s katerim sem se ukvarjal in za katerega je bilo svoj čas mišljeno, dopuščeno mnenje, da je morda celo, substrat. To je porezen, to je gorsko ime in tudi vodno ime, otok je. No in zdaj ni imel prav veliko zapisov za ta porezen, ker je na Tolminskem in ker Tolminska ni imela nekih zgodovinskih virov, ki bi bili objavljeni za čas po letu 1500. Pred letom 1500 se pa porezen v virih ne pojavlja. No in ker sem Tolminske urbarje pač 16. 17. stoletje pregledal, sem najdel cel kup oblik, zlasti za potok, ki mi je omogočil, da sem potem pravzaprav iz imena potoka ugotovil, da gre za starejšo gorsko ime Resnik in da je oblika Porezen nastala pravzaprav pa iz oblike Pod Vresnik, oziroma Pod Vresno, ker je to je bilo ime planine, ki je ležala pod vrhom, ki se imenoval Vresnik. D je odpadel, ker D v takih primerih dosti krat odpada, primer je tudi Pogara za Podgora, odpadel je tisti V, Vresje, Resje, ne? In drugače kot pri Vrsno, pri Kobaridu, kjer je V ostal, in ker je gora Porezen z gore neporaščanja in je poraščalo le Vresje, so ji dali ime po tej značilnosti, torej Vresnik, in Porezen bi rekonstruirali kot Podvresno starejšim izhodiščem, Podvresnik oziroma Vresnik. Drugo tako ime, ki so tudi domneva, da je morda substratno, je Krim, gorsko ime Krim, ki nima povezave seveda s polotokom Krimom, kjer je to tudi turško-tatarska beseda, Krim, kar pomeni jarek, oziroma tudi na Krimu je kraj, ki se imenuje Prekop, kar je v bistvu prevod tega Kirima turko-tatarskega v slovansko Prekop, rusko, kar bom prenesel. In ker starih zapisov za Krim nekako niso gledali, jezikoslovci prej niti Valvazorja niso pokukali, seveda niso mogli opaziti, da je tam med K in R še en vokal. No, in potem se najdeš kasneje zapis v enematični knjigi Brezovica s podkujima. In ta vokal je bil U. Treba je bilo samo odpreti češko monografijo o krajevnih imenih in tam si najdel ime Kurim. In to je dva kraja. En je Kovžim na češkem, en je pa Kurim ali Kužim na moravskem. In oba z dokaj starimi zapisi. Med deseto je. 10-16 let. Češki imenovec Profos je razlagal to njihove neko obžim, ki je tudi prvotno gorsko in potem zraven nastal kraj. Iz deležnika na M, pa stara češka je razlagala tudi krediti se, torej krediti se. No in tako obžim je pomenil pravzaprav kredeči se. In to je čisto ista motivacija kot pri našem Krimu. Krim se kadi, zato ker ima kapo, preden nastane dež. In izgleda, kot da se kadi tam na vrhu, okrog, je v oblaku. In to pomeni, Kurim je pravzaprav kredeči se vrh. Tako da, to gre za posebno stavljanje prijemnih. Če ne bi imeli te češke paralele, vprašanje, a bi lahko tako hitro prišel do tega rezultata. Zdaj se celo življenje belo glavo pa ni. Pa ni našo rešitve. Naslednja problematika je nastala pri imenu Preselje.
ker se je pokazalo, da prej se je dalo razložiti na podlagi enega zapisa, ki ga je bolgarski imenotvorec zanimal, našel za eno izginulo vas v Albaniji, ker je velik del Albanije v srednjem veku slovanski, presirjan. In on je upravičeno rekonstruiral to kot presirjane, kjer je eno predlog pre, v pomenu pre, in osnova sir, ki pomeni vlaga in ohranjena v ruščini. Pa ne samo v ruščini, ampak v ruščini je najbolj tako frekventna. Torej, presirjane, prvotne, pomeni pripona jan za prebivalca, pomeni kraj, kjer živijo prebivalci tega presirja. Presirja, to se pravi, pred območja pred nekim močvirjem, pred nekim vlažnim predelom. In v Furlani imamo v Sloveniji 8 krajev, ampak imamo v formalnem delu Furlanija kar 2 kraja, ki sta nastala iz, kaže stari zapisi, ki sta nastala prav iz slovenščine, torej Preserjane, zdaj je to pa Sarjano, eden, drugi pa Preserjano. In ker so ti kraji na Ano, Ana v Furlaniji, pa to v tem delu, deloma še na slovenski strani, tam, kjer so pač po italijanih na nek način, po domači na njihov način, ne? Recimo Jani, Jano, Trepče, Trepičano, Vipolževo, Brdi, Vipolzano, Orekolje, primerno Rakoljano, ne? So italijanski jezikoslovci menili, da oni so bili prepričani, da so ta njihova imena, ki jih je recimo kup, to mnogo Furlani, da izhajajo iz predjavnih imen, torej lastnikov latifundiše iz rimskih časov, in ki s pripono Anum, in da je to čisto romanski pojav. In so podcenjevali ta slovanski element, oziroma se z njim sploh niso ukvarjali. Ker imamo pa mi cel kup primerov, ki jih imamo na naši strani, ker se lepo vidi, da gre za italijanski zapis slovanskega imena. In ker se ti priponi na videz sovpadata, slovanska Jane in italijanska, oziroma prvotno latinska Anum, poznaje Ana pa Ana, so seveda v stilu svojem Italijani imenili, da je to seveda vse staro Furlano, staro italijansko, staro romansko. In ko se, pa svoj čas je celo Simon Rutar ugotavljal, da je v Furlaniji cel kup imen, ki kažejo po svojih postavah slovansko, na slovanski izvor. Ampak to je šlo mimo, in bilo malo pozabljeno. Tudi pri stanovniških imenih se je pa že Pinter upozoril leta 8, da je tale Jane se preobražal, je prehajal v obliko Jana. In prebivalci, ko je pisal v Ljubljani, je Pinter to navedel. On je povedal, navedel primere, da prebivalci Radomelj so Radomljana, prebivalci Moravč so Moravčana, Doba Ljubljana, Vočega potoka Volčana, Honca so Hančana. In dejansko je to na stiku s romanskim svetom se je pokazalo, da je ta Ana, pa njihova Ana, pravzaprav sta vsak svojega izvora, ampak sta se opadili in seveda oni so to prevzeli, kot da je to romansko, mi pa vidimo, da je dosti krat, ne pa se razmeri, slovansko. No in zdaj nekaj primerov takih krajevnih imeni Slovanije, ki imajo slovansko podstavo. To je Sedeljano je iz Sedljane, Klevljane je Klevljane, Črvinjane je iz Črvenjane, Topoljane iz Topoljane, Kozano iz Kozljane, naše imena Košana iz Košane, Sežane iz Sežane, vse so bila ta, ki so vzeli na Ana, so bila prvotno množinska na Jane.
No in tukaj pridemo zdaj k Ljubljano. Zapisi za Ljubljano, kar je seveda ne, kar je nemški Gladbach, ampak kar je slovenski, so ti, da ti vidite gor. Najstarejši je Ljubljana, pa Ljubljana, pa Ljubljana, Ljubljana in jih ni prav veliko, ampak kar nekaj se jih pa najde. In treba je vedeti, da eden od treh izvirov Ljubljanice se imenuje Ljubija. In najverjetneje je to staro ime za to reko. Ljubija je narejeno, je tvorjeno iz slovilne pripone J. Iz staroslovenskega osebnega imena Ljubit, taj pa nastal iz Ljubovit. Tega ne bi, na to ne bi nikoli prišel, če ne bi prebral spet bolgarskega izgovorca Zaimova, ki je ta in to imena Ljubija našel v Ljubi Srbiji oziroma na Kosovu in jih povezal z imeni pri drugih Slovanih in dejansko. Poleg tega skrčnega imena Ljubit od Ljubovit imamo tudi neskrčeno Ljubovit, recimo v Prekmurju je vodno ime Ljubovi, Ljubovija. Pritok Brine je Ljubovidža v Srbiji. Na Polskem so kraji Ljubovic in Lipica, starejša Ljubica. Pa tudi Ljubovica je ne, na Polskem. Pa Ljubovidža je pri Novgorodu v Rusiji, Ljubiš v Rusiji. Skratka, to osebno ime je spričano v skladu z vsemi internimi slovanskimi glasovnimi razvoji je pač Ljubija dala v Sloveniji Ljubija, v Belorusiji pa Ljubiš, ne? V Srbiji ali na Kosovo pa Ljubiča. Torej, Ljubija je dala pač različni refleksi v različnih slovanskih jezikih. Iz mojega imena Ljubija je pa stanovniško pripono Jane najbrž nastalo ime Ljubijane. To se pravi ljudje, ki so ob tej reki, kot so ob Savi Savljane, ob Dravi pa Dravljane. In ker je to obrazilo Jane, že zelo, da je rado prehajalo v Jana, primer je Valčana za Valčane, 1015 na Tolminskem, ali Dolenjana v 13. stoletju v Fulani, je ta oblika Ljubijana, pravzaprav iz 1146, pokazala, izpričala že dokaj zgore in s tem prehodom Ljubljana se je prišlo tudi do singularizacije, do prehoda v Enino. In to se je dogajalo pri drugih imenih, kot je Biljana iz Biljane, Borjana iz Borjane, Košana in Sežana. Drugi L, tem ne, to je bila Ljubljana ali pa Ljubljana. Drugi L je potem nastala, nastal z urinjenjem, epentezo, ko rečemo temu, zato, ker je tale drugi I, Ljubijana, izpadel zaradi pogostnosti rabe in potem iz, med B in J v slovenščini praviloma nastane se urine ta L. No, in tako je ta L izpričan že od 14. stoletja naprej. Če obstaja posebej tudi teoretična še druga možnost, da ta Ljubljana ni prav direktno iz večnega imena Ljubija, ampak iz oblike, kjer je ta držen odbil, torej Ljubija vas, iz okrajšanje varianta Ljub, ki se mu antroponimo, ki se je v osebnem imenu Ljubovit. V tem primeru je pa seveda L bil že od začetka, ta oblika Ljubljana bi po tem primeru odražala ta disimilirani, ki se pravi z izpadljim L, romanski izvor. Tako da rečno ime Ljubija in pa Ljubljana, kaj, bi potem takem lahko izhajala iz dveh različic osebnega imena istega človeka. Eno Ljubit, drugo pa samo Ljub. No, naslednje je tako ime, ki je bilo dolgo časa zdaj je to predlagal Čadrk, namreč kot substratno ime, iz romanskega katarakta, glede, stormagonska soteska, ker če gledamo strogo po pravilih substitucijske fonetike, je to mogoče. Ampak tega takih imen v metodani ni. Poleg tega so pa imena Čadrk še drugot izpričane v tem območju pri Avčah, v Benečiji, zato je bilo treba poiskati eno drugo rešitev in imamo tudi na Dolenjskem Čadrže,
In da, to ime je očitno nastalo dejansko iz staroslovanskega, staroslovenskega, lahko rečemo, in osebnega imena Čadra. To ime kraja je nastalo, lahko rečemo, da z neko pridevniško rabo tega osebnega imena. Ta tip pridevniške rabe osebnih imen, ki izgleda, kot da je osebno ime enako krajevnemu, oziroma krajevno enako osebnemu, ni zelo pogosto, ampak obstaja. Nekaj primerov je Čepovan, Dragomilo, tam se lepo vidi tale srednji spod, Sanabor in Samobor, pa pri iz apelativnih, iz občnih imenih, iz občnih imen dvorine, tako nime kot je Loga Vas na Koroškem, od Log, ali pa Arto od Rt, pa Debro od Deber, pa Trmo od Trm. O tem tipu, o tem pojavu je v novejšem času pisala Ivanova, leta 2008 pa 2013, ampak so svoj čas na ta pojav pozorili že Miklošič, pa je bilo to prezrto, pa polska lingvistka Majerova, pa polski lingvist Šitski, pa ruski lingvist Krmačov in črnogorski literaturolog Boškovič. Tako da, tukaj je še nekaj primerov drugih krajevnih imen, kjer je ta korenski morfem drag, Čabraže, Sedraž, Bodrež, Bodraž. Če pa obrnemo Čabrk, je pa Dragočaj. In Dragočajna je pri Medvodah krajevnih imen. Naslednje ime, za katero je zdaj spet domnevo, da je nastalo iz substratnega, zato ker nekaj substratnega izraza krepata. On je dobil od dialektologov, od terenskih informacije, da se to ime nastopa na Tolminskem, pri Moravčah in na Vačah. In to ime naj bi označevalo pust erodoviten svet razvalile grobne. In on je to, zdaj je v tem imenu sodil, da gre za neko predromansko ali ilirsko substratno osnovo kripo. Ampak to je bila čista neka špekulacija, ampak on je potem postal. Ko pa sem na terenu poiskal tole, da bi to besedo iskal, če jo poznajo na Tolminskem, sem ugotovil, da je na Bukovskem vrhu postajal krepak v pomenu žleb, ki je prekopan čez strm klanec, da voda ne zrije tega klanca. Se pravi, mi temu rečemo potočna ponavadi na Tolminskem. Nisem poznal iz osebnih izkušenj krepak. No in potem sem pa slučajno pri Miklošiču prebiral ta vaša imena, sem pa naletel na Koroško krajevno ime Krepak in takrat mi je sinilo, da je pravzaprav ta krepaka pravzaprav samo premetana prekopa. Da je prišlo do premeta. Premet se dogaja v jeziku in to ni predvidljiva sprememba. Nekor se dogaja, pa nekor se ne, včasih dogaja, včasih ne, to ne moreš predvideti. To je neregularna sprememba. In v tem sem videl, da dejansko prekopa, brez premeta, je že v premečniku in pomeni odvod jarek na travniku ali polju, na Gorenskem poznajo to, ali pa jarek, po katerem speljana voda na Mlinsko kolo, torej nekaj vrste raka. No, in zanimivo, da pa isti premet nastopa tudi na Češkem, v češčini in v polščini. Torej, na mesto Pšikopa govorijo na češkem Kšipopa in na mesto Čekopa govorijo na polskem Pšikopa in Kšipopa. Oziroma Kšipopa na mesto Pšikopa. In torej, narečno gradivo v tem primeru omogočilo, da se to krepako tudi izloči iz substratnih imen. Naslednje tako ime je Sneber je pri Ljubljani. To ime je Bezaje enkrat leta 77 skušal, takrat je on pisal o nekih mitoloških sestavinah,
v slovenskih krajevnih imenih in je tukaj notri malo prisilno videl sinji virej, oziroma torej virej pomeni to nun. In je prav sveber je verjetno iz mestniške oblike v sinjem vireje. Ampak, če pogledamo zapise historične, 1459, Somebrijak, 1463, Sebembrijak in še v 16. pa že v Seneberih, podobno kot danes, kljub temu, da je Breznik skušal to izvajati, ker verjetno v njih zapisal to poznavanje od Senovor, pa vidimo, da je pravzaprav Sebembrijak prišel nastala tudi s premenom, torej, ki je zapis, ki je izpričan že 1463, tukaj, Sebembrijak. Iz Sebemirje, namreč Sebemirje je pa iz osebnega imena Sebemir. Sebemir je, osebno ime, ki je izpričan na Koroškem že leta 864 na Krki. V tej zapisu zapisal Sebemir. To je bil eden od podložnikov. Na glas Sebemir je vemo, ker je prvič je Sebebrije pri Bornatu in na ljudinskoj metor je od Sebebor in Sebeborci v prekomorju je krajeno ime spet 20 krati vsega imena Sebebor. Torej je Sebemir, Sebebor in tukaj tudi Sebebor. Bežigrad. To je, ne vem, koliko imamo časa, da ne bom predolg. Zdaj smo že skoraj izčrpali, ne? Ali ne? Bežigrad, tukaj je, da bi ugotovili, ne, ker ljudska etimologija tega imena je, da je tam en paša na turški vek postavil šotor leta 1672 in... da je postavil šotor, ki so mu zato rekli Beži grad oziroma Bejgov grad. Ampak važno je, da ugotovimo model, v katerem je ta, da je to ime tvorilo. In ker samo ljubljanski Bežigrad ni izpričan v starih zgodovinskih verih, šele 1825, pa nekaj malo v 18. stoletju, ki tukaj označuje ljubljansko ime Bežigrad. In sicer tam pri cerkvi svetega Krištofa. Tudi ljudinsko ime za Bežigrad je že tam. Ampak to ni bilo nikoli naselje. Bežigrad nikoli ni bilo vaško naselje, kot so bile Šiška, Vič, Moste, Vormah in tako naprej. Važno je vedeti, da se ime ljudinsko ime Bežigrad pojavlja tudi drugo po Sloveniji. V vasi Potok pri Vačah, v Bukovžlaku pri Celju, kjer je tudi veščina Bežigrad. Omenjena 1660 kot Bežigrad. Potem je v Polani pri Laškem v franciseckem katastru izpričano ljudinsko ime Beži dolina. In to lepo pokaže, da gre za velebniške glavorske zloženke zapuščeni predor, oziroma Beži v dolina, ampak Beži dolina. Bežigrad je torej nastal iz kanjenske postave grad, vrejen prostor, kamor se beži. Beži dolina pa iz dolina, kamor se beži. Na enak način so otvoreni toponimi skoči dol, na Koroškem. Dolina, kamor se skoči. Skoči les na Celovškem polju, nemško Ačalas. Les, voz, kamor se skoči. Zanigrad na Kraškem rogu, izpričam vsaj 1623 Zanigrad, ki ima svoje stvarjenice v Rusiji in Ukrajini, Zeligrad, v Žnigrud na Polskem, Zunigrud leta 1955. Zvonigrad na Hrvaškem, ki je, to je skratka grad, Zvonigrad na Hrvaškem je ne samo neka ruševina, neke stare nagave, ampak tudi podzemska jama na Velebitu. To je grad, ko je en prostor, ki zveni od zvanja do ni, zvenjiči grad. Grad se v tej zloženki lahko nanaša na cirku, na trnjavo, na urejen prostor ali celo na javu krmeva. In ta grad, ki tiče v imenu Bežigrad, tukaj je ljubljanskem,
je morda metaforično premovanje za cerkev svetega Krištofa, ki se prvič omenja v verjih okrog 1670. leta. Pržan je zabavna etimologija. Namreč, svoj je v svojem stvarju napisal, to mu je naš kolega na Milo Vesetar, je bila najprej ena rastlina Pržan. Ne? In svoj je to pograbil in napisal, da je to od imena Žan. Je pa, če bi pogledal Franciscanski kataster, bi videl, da je zapisan 1826 imel si kot prežganj. Zdravljen že, če nimajo se bila pa na prežganj, se pravi že brez tega vera. In Medelko je 1823 izdelal, mislim, prosil za sezname krajevnih imen, zato da bi jih lažje kodificiral in sem mu dal lokalno obliko takratno Prežaj, rodilnik Prežaj. Bezaj se tam mislil, da je to apelativa, ali vse prega, zilo bi se napom pomešan pesek, ampak ni spal, ni poznal, ni niti gledal stari zapisal, ne, historični. No in vzhodno Ljubljane je pa na Dolenjskem narečeno moči vas Prežanja, ki pa ima ali nekoliko starejše historične zapise. Ampak enake kot Pržan, ne? Enake kot Pržan. Pržan. Torej, jasno je, da je ta oblika Pržan nastala v dolenjskem narečnem razvoju iz starejše oblike Pržanja. Ker je bil izgovor zapornika G oslabljen in dogaja se na Koroškem na Žanki, preide v Žanki. To že Ramoša tem piše, ker sta G metra G in potem izgine. Ta zaporniški G se je začel izgovarjati s problema na večjem delu Koroškega in Primorskega območja, ter delu Gorenjskega narečja. Torej tudi tukaj pri Ljubljani. Popolni spad G zasledimo v osnovnih rezijanskih in terskih govorih. Zato vam rečejo Boava beseda, mislim, Bogova beseda, ne? Boava. No in tako smo se še okrog 1970 pri pomniši G izgovarjali oslabljeno kot H. Mislim, so ga pri pomniši izgovarjali, ne pa za pomniši. Bez ne več. No in to je jasno, da si to res nam zgodilo. In Prežanje, Prežanje je nastalo iz Prežanje, to je prej metagorskega dejanja iz Prežati in to ne pač ni povezano s požiganjem, kot načinom krčenja, ampak z žanjem železa ljude, ker so arkeologi na požanju prvom najnovejšem času odkrili staro slovansko naselje z intenzivno predelavo železa iz 7. do 9. stoletja. In zdaj imamo sicer še nekaj imen, ampak o njih enostavno ni časa, zdaj, da bi govorili. Jaz bi se zdaj ustavil samo še pri preimenovanju. Tukaj bi moja polemika z dvema geografoma, ki sta poenostavljena rečena trdina. Spremembe imen, ki so se zgodile v času do druge svetovne vojne, so bile organske, povojne so bile ideološke. Takšen pogled je redno upravičen, ker ne upošteva dejstva, da je bilo uvajanje svetniških prejemnih imen namesto povprečnih in nesvetniških, tudi ideološko motivirano. In to velja vsa obdobja, od visokega srednjega veka pa do druge svetovne vojne. To je bilo nekaj primerov, dobro se na Pokrovju, oziroma Sveti Lorenz je bil v srednjem veku v Armine, Zgornja Kungota je bila v srednjem veku v Morejci. In treba je vedeti, da so naselja kot statistične enote v avstrijskem delu, kako zgodčkem monarhije, nastala še leta 1770, ko so uvedli tako imenovane šeme oddelke z hišno numeracijo. In takrat je bilo veliko razprašenih zasedbov in so se morali pomagati s tem, po katerem zasedbu bodo dali ime temu novemu naselju, zlasti, ki se pravi kar cerkev, ki je stala na tem zemlju.
Zato se nam vrača, recimo, stari kraj Sveti Valentin ali Limarska gora, Šmohor, Sveta Trojica, Sveti Andrej. Nekaj drugih primerov navajajo tudi vrstnih prekrajnih prekrajnih, ki se do 1994 pojavila v samem Jelikri. Potem Sveti Lenart v Sevški dolini, ki je nastopal pod imenom Ravni in je šele v 19. stoletju predlagal ime po tamkajšnji cerkvi. Potem Sveti Tomaš v Sevški dolini, ki je bil izpričan kot Kozli hrib, še v katalogu Skljeri 1873 bil Kozlov hrib in že pozdaje predlagal ime po cerkvi Svetega Tomaža, ali pa Šentjoš, kak to bilo. Se je do leta 1770 pojavila v veri pod imenom Kogel, tam je tudi priimek Kogošek nastal, predložni Kogošek. Pa Šentjanš v Rožju, ki so ga 1890 zahtevo župana Martina Štiha spremenili iz Gosinje vasi v Šentjanš v Rožju, ker Gosinje vasi je dan in dan je Gosinje vasi, do srednjega in na gosta. No in tukaj imam pa nekaj primerov, ki so po osamosvojitvi nekaterim krajem vrnili na rekovajih svetniške ime, ki ga niso nekaj nasilili. Naprimer, šel sem pri Turjaku, ki se podkraje občine v Virih do Odestrađa do 1992 pojavila predstava Agma, šel sem je bil pa le ime župnije. Drug tak primer je pa Sveti Florijan v občine Rogaška Zadnja, ki se je imenalo pa Stojno selo. In ta kres je imel v Stojno selo že 1923, pa vsa ta leta pred vojne, še po vojne, torej ne, ni bil po vojni še preimenovan, ampak je bil že vse časa. No in nekakšen sklep glede preimenovanja je tak, da slovenska krajevna imena so v več kot 1500 zgodovini, kljub prevladujočemu mnenju in stabilnosti, doživljala tako spremembe povezane s preobrazbo naselitvenega prostora, kot spremembe, ki so bile ideološko motivirane. Mnenje pa, da so bile ideološke narave spremembe krajevnih imen po drugi svetovni vojni, ko je bilo blizu 200 krajev s različnimi imeni radikalno ali samo eno, preimenovano, je eno stransko, ker je dejansko ideološke narave bilo tudi uvajanje svetniških ime v večini primerov. In s tem je zaključil, zdaj pa moram, da na to še kdo gleda. Nisem jih napravil jaz, ampak kolega
Mladi kolega je Panček, ki je v svoji disertaciji pred 5 leti obdelal vsa tista domnevno keltska, zemljevida Blanka Krajena, ne samo Krajena, tudi Volna, imena na slovenskem, ki so da osumljena torej keltska, ampak nekaj tako, nekje iz lokalne sreče, ampak ki so jih jezikoslovci skušali vsaj malo v tem veliko keltska. No in v tej raziskavi je gotovo, ko je naredil ta temeljit pretres, da več kot 50 imen, ki so bila osumljena kot keltska, je našel samo 4. Od tega sta dve še živi, dve sta pa samo v starih verih pismih. Mislim, da ne bi bilo v Petrnovo, če se ne morim, ne? Na Dolenskem pa še ena, na reka Kerože, pa glavna na Koroščem, torej Vodnjene, ne? In Logarec. Torej, za Trbiš je delo posebno raziskavo, vem za to, da je Trbiža, tudi sam sem sumil, da bi to, da ta Trbiža lahko pripomogla k temu, da bi tudi Trbiš ocenili kot speljantov iz tega okrega vodnega imena, da bi to lahko za slovansko, ampak raziskava, ki je napravil v tem posebnem štatu še kolega Repanšek, po njegovem mnenju prihaja do sklepa, da je ime je substratno in seveda na nek način naslovljeno na ta slovenski treb, ne, torej na ta slovenski pomen. In da je ta Trbiš, ta vizija in s temi zapisi še iz tega leta, da izkazuje neslovenski pomen. Natančno glede tega, kaj točno bi to, kako točno bi to imel razložili, zdaj ne spomnim se, če je do tega prišel, vem pa sem to, da ga je na koncu ocenil kot substrat. Pa nekaj so. Jaz sem bil na tem predavanju, od tukaj pačenja je vremen Indoevropski, kar bo to pomeni? Ja, Indoevropski. Pred? A, pred se dogaja. Zdravljali je res, zelo desetih odkrih. Ja, to je, kaj da gremo take daljave, tem je seveda zelo veliko negotovosti. Ker v Nemčiji je bil jezikoslovec Kraje, ki je imel teorijo ostatka evropskih imen. In je trdil, ker je v najših letih, da bom napisal, slovnico tega staroevropskega jezika na podlagi ostankov, ki so se objavili v različnih zemljepisnih imenih po celi Evropi. Ampak je dočakal kar lepo solidno starost, tako slovnico on nikoli ni napisal in tudi ta teorija staroevropskih imen se je še dalje bolj diskreditirala v tem smislu, da to ni nekaj konsistentnega jezika, in da tukaj pač prihajamo na danji tekne. In je zelo veliko, en polski jezikoslovec z Viktor Papik, zelo, zelo dober strokovnjak za polsko in za predpolsko, da je tako substratno, to pomenuje na polskem, on je o tem napisal obširen doktorat, ki ga ni mogo spraviti na eno belo knjigo, ki je v tem šala, 2001, je ugotavljal, da je cela vrsta imen, za katere je ta kraj, še nekateri drugi, ki so jih ocenjevali kot stara evropska, da to niso, da so to slovanska, ali pa kakšna druga, ki je pripravljal, seveda so ostala tako, ki ni mogo nikamo vrstiti, ampak ta teorija stara evropskih imen je če dalje je bolj taka negotova in njima je izgubila predvsem na svoje narodne konače. Mislim, da moram govoriti o temi ideološki. Mislim, da za 20 kolege ne samo mora govoriti o
določen kraj, da so imeli tako svetišče, tako staro ime, ali pa recimo dve, so bivajoči imeni, v katerih je potem ono prevlada. Prevlada je praviloma nepravilno, potem vedno se jim ne zasebno. Ko so dobimo kraje, naselja, tako da se svetišče ne zasebno, veliko so statistične enote. Zdaj, seveda pri poimenovanju krajev svetiščnimi imeni se sprašujem, koliko lahko to označimo kot ideološko, pa se mislim, da je to predvsem praktično in pragmatično pojavljanje. Da pojemnujete po neki cerkvi, ki pokazuje, torej po neki sosedski, to je logično, pa tudi tam, kjer nekaj revolutivnega kraja ni, recimo, kjer so kraje približno enako pomembni, da potem prevajajo s pišami in pa še nekaj. Torej, svetiška imena je tudi veliko lažje potem zapisovati in uporabljati. On ne, ki se mi je zdaj povedilo, kot pa recimo neka slovenska imena, nemška imena, kateri oblike niso čisto odvedali. Svetiško ime sam Komas, po vsem nemškem prostoru sam Komas, pa če bo izgovarjali še tako popačeno na severu, nemškega jezikovnega območja ali na jugu in enako veljati tudi tudi sveta na slovenskega svetega Tomaža, ki bo nekje še Tomaž, nekje se tudi Tomaž, nekje še Tomaž, ideologija potem je pa stvar 20. In to je lahko nacionalna po prvi svetovni vojni, seveda, ki ne zajema, ne pokriva samo jugoslovanskega prostora, ne morem naše sosednje prostore, tem pa ne pozorimo tudi na drugo svetovno vojno. To se pravi, napad na svetniške imena, odstranitev svetniških imen je stvar, ki jo pri nas prvi sistematično odvedem in ustroj potratek jeseni 1941. Ne tako kot prihodu, ampak potem, ko je v varu organizacije pomenil svetniška imena, pa tudi mnoga druga, ki so zdenila v 20. mesta in dal potem ponovno vatnične oblike, ne samo obrazila, mnoga poimenoval po zničnih državih. Nekaj se tega se je potem ohranila, sicer so se imena vrnila leta 45 na staro svetniško obliko, pa potem leta recimo 52-54 po, lahko rečemo, tem nemškem zgledu dobila novi prevod, kar so mesti ljudi in takšni ljudi, ker so Nemci po gradu, kar je nevali še Pavel, kaj je potem še da spet sveti Pavel, kar še Pavel, so mesti ljudi in danes ga poznamo kot prevod, ki se je zgovorjeno, vsak zadnji so nekaj tretji še Pavel. Skratka, ne skrašam ideologija, ki je kaj z vas se mi zdi primer za 20. stoletje, za prejšnjo stoletje pa da, jaz ti rekel, da je tukaj zelo nijansirano, jasno, da je tukaj nekako zdaj združeno vse to skupaj. Ampak neka ideologija seveda v tem je, ker po kristijanjenjem je prišla nova ideologija. Ne? Prejšnja ideologija je bila predkrščanska, dajanje ime, ne? Je bilo po slovenci, slovenska imena še dolgo potem, ko so bili po kristijanjeni. Nekaj pa vidimo iz listin tam 12. in 13. stoletja. Nekje v 13. in 14. se je ostalo že precej obrne in do 15. in 16. so osebna imena podeljena že svetniška in kar še ni bilo je v Tridentinskem koncilu v 16. stoletju bilo dokončno prepovedano. In seveda tista imena, ki so se prebila na priimke, ampak ki so za v krajevnih imenih, sem, ko so postala del krajevni, ko so se s tem nekako rešila, vsa ostala so pa morala iz njim. In to je seveda posledica ideologije. Ne, ker po kristijanjenje to je ideologija. Ne? To je nova ideologija, primerjali s tisto predkrščanstvo, predkrščanskim svetom. Torej, stara sakralna pokrajina je bila zamenjena s krščanstvom in to je seveda ideologija. In to je, da je seveda ne v tem sodobnem, morda pomeni beseda, ampak vendar, ne? Je ta preimenovanja, seveda, služita krščanstva povedana, niso sistematična, gre za neko preimenovanje, ki dopušča še vedno preeksistenco stare imena. Ja, da bi mi govorili, to je o takem zapovedanem preimenovanju od 1770, ki pa seveda ne pomeni hkrati, da se starega imena ne smije uporabljati. V 20. stoletju so pa potem seveda slovenske imena odločili na Primorsko prepovedana zaradi ne toliko tradicionalne ideologije, ampak te moderne pomene besede in svetniške imena prepovedana.
radikalno, tukaj tudi pišete, torej radikalno pripravljanje, nekaj, kar že obstaja, nekaj, kar se že tvori. Ja, kar se ti zdi pa naslednje. No, glede, jaz kot amater, ne, se poleg ostalih mnogih stvari se ukvarjam tudi s tem imenoslovjem, glede na to, da sem tudi napisal eno knjigo, v kateri sem poskušal iz starih zapiskov oziroma iz pogovorov starih ljudi imenovati, oziroma kako so nastala določena krajevna imena. Recimo, Prežganje so meni povedali, Prežganje gor, ne, da je nastalo zaradi tega, ker so gor žgali. Da so žgali, torej sta dve varianti, da so žgali drevesa, ne, to se pravi, da so si krčili, drugo pa, da so bili tam tudi razni, da so šlop skuhali. Zato, ko ne bi bilo, ne vem, šlop skuhali. Ja, ja, tako so mi povedali, da na licu mesta, ne. To je ena stvar, recimo Mengeš, so mi pripovedovali, da je nastal... Prežganko. Da je nastal iz besede Memgriš, ne. To so besede, ki so povedali stari ljudje, ki so zdaj že 50 let v zemlji, ne. Pa velikovc so rekli, da je bilo tam velikovc. No, lahko, lahko. No, drugo, sem študiral tudi tega Lero, brav Mateja Bora, ne. On je rekel, da je veliko imen nastali tukaj za slovenskem in bližnjem tukaj iz Slovenije iz venetske pisave, iz venetskega jezika. Ne. Zdaj, to je tudi verjetno res. Ne. Sam to je storotno, da je to verjetno, no in je tudi primerjavo dal med sedanjim imenovanjem in prejšnjim imenovanjem, ker nekako je se to sklapalo. Tudi to. No, glede venetske teorije, tukaj se ne bi, pravzaprav, ki je dosti, ne bi skušal polemizirati, ker venetska teorija je neka popolnoma amaterska teorija, ki ni dobila prav nobene potrditve v znanstveni praksi. Prosim? Ker ni dovoljeno. Ne, ker ni dovoljeno. Vsak jo lahko prikazuje in ne govori, ampak v znanstveni praksi se je izkazala kot popolnoma irelevantna, nerelevantna. Zato nekateri so skušali malo polemizirati, ampak vse je bilo pol obsteno. Zato ker tisti, ki so z stališča venetologije nekaj dokazovali, niso znali argumentirati na tak način, da bi to bilo verodostojno. Argumentirati pač treba v skladu s tistimi dognanji, ki jih v nekaj stroka pač na svojem področju ima. Ne more se iti mimo nekih uveljavljenih postopkov, dokaznih postopkov, ki veljajo ali pa ne padejo. Tako kot to velja za fiziko, za matematiko in za vse druge stroke. Biologija, če to so. No, v Kujanski dolini sem del podjemne naselil Korošci. Zemljiški gospodje so bili tajtniški škofja, ne, in del so naselil s Korošci. In zdaj na predavanjem sem pomislil, da na tistem delu zemljepisnih imen, ki bi bili izterjani iz slovanskih imen, ni, no, nisem to toliko na tam pregledal. V drugih delih Kujanske doline pa je tudi taki imen, kot Čabrače. Ja, ja, tam v zgornji Poljanski dolini, pa Blegoš, kot konec koncev tudi je Blagoš. A imate kaj še malo razdavo, kaj tam na Koroškem delu ni takih zemljepisnih imen, ki bi izvirali slovanskih imen? Na Koroškem delu, Koroški županiji? Ja, ja, ja. Samo spomnite me, katera bi bila, kak je del recenta Koroška? Valjtrski vrh, Staniše, Bukovrh. A, ja, to, ja. Hribov je na obeh stranih Poljanske doline do Poljan, od Škofje Loke do Poljan. Ja, težko rečem, ampak to je to, verjetno je bila ta naselitev pozni srednji vek. Ja, 12. pa 13. stoletje. A, 12. pa 13. že. Ja, to pa težko rečem, ker
12. 13. stoletje, Koroška je bila seveda že zdaleč po kristjanina, ampak slovanska osebna imena so na Koroškem v 12. in 13. stoletju še kar dosti izpričana, osebne imena. Medtem ko zemljepisna imena, v zemljepisnih imenih pa morda se to ni toliko odrazilo, ko so nekam drugam prišli, če so se tako dolgo preselili v večji množici, so mogoče bolj poimenovali po tistem, kar so tam videli, ker je to bilo že feudalno obdobje, ko jih je tam dolgo preselil feudalec. To niso šli v nekih skupinah, kjer bi rekli, to je bila pa še stara slovanska organizacija, rodovna, ampak jih je feudalec preselil. In takrat je bila že tudi drugačna organizacija družbena, tako da najbrž je bil to razlog, da potem niso poimenovali nekih krajev in območji po ljudeh, po teh njihovih starešinah, ampak po tistem, kar so tam videli, po tistih naravnih poraščenosti, reljefu in tako naprej. Ne vem, težko reči. Koroška župa je edina v urbanju 1990, kjer niso krajeve poimenovanja, ampak samo posesti, ki je z imeni. Aha. Tukaj je dejansko nekaj. Recimo v kateri? Recimo s Slavoni. Čisto začetku ste imeli na slajdu nekega raziskovalca Bermana, kaj je sedanje v spodnjem Tirolskem, raziskoval dve občine, kakor so recimo v kateri dve? Ajnet. Napisal mi bilo, tako da je to. A, nisem napisal? Ja. Ja, eno je Ajnet, se spomnim, da drugega pa na pamet ne bi vedel. Ampak dve občini sta in on jih je temeljito, on je iz ene od teh občin doma. In on je tam obdelal vsa ledinska in krajevna imena, vse njihove najstarejše zapise, od urbarjev do katastrov. In potem naredil analizo in seveda, ker je ogromno slovanskih, on je, mislim, slavist, je delal doktorat pri Polu, po izobrazbi je delal pa univerzo v Innsbrucku, tam je poštudiral italijanščino in ruščino, ampak je izjemno poliglot, se je tudi slovensko naučil trenutkov. Zdaj pa čas samo še za dve krajše vprašanje, ker mislim, da bo treba narediti izjemo in to predavanje še ponovit čez nekaj let, čeprav načeloma organizira en predavatelj vsej te dolgi dobi in daljšte dobi, da smo zdaj nekaj res organizator teh predavanj, pa bomo naredili izjemo glede na zanimanje. Še vi pa, gospod Ilešin. Jaz sem tukaj iz Barja doma. In z vsega lase je naravno nekaj malih motizovesti, potem na drugom konskih strahove. Potem sem pa skupaj enkrat prebral slučajno, da je to mišel tudi iz ljudov misel. Ja, ja. Zdaj, kako so bili to prvotni prebivalci starešine? Ja, to so bili gotovo starešine nekega manjšega rodu. Sej, takrat, ko so te nastala, selja nastala, to je bilo nekaj hiš. Ne? Strahomer, Dragomer, pa Tomišel, ali Ljutomišel, ali kar je že bil, nekaj tam odpadlo spredaj, pa nimamo dosti starih zapisov, da bi to videli. To je jasno, da gre za njegov rod, to se pravi njegove ljudi, da gre za neko, morda veliko družino, ki je podobno, ki je pač tam se ustalila in je potem starešini dobila imena. Do takih imen je veliko se ohranilo v Prekmurju in vzhodnem Štajerskem. Zanimivo se mi zdi ravno po Baje, pač Baje je čisto prehodno. Ja, kar nekaj imen, ja, Prekmurjem, Dragomerja, tukaj okrog. Čeprav so tudi bliže, Črnuč potok, se to je tudi Velče, Sneberje, kot smo videli. Višmar je, kar nisem o njem govoril, Višem je. Tako da tukaj v Ljubljani pravzaprav je ta starejša plast, so ta slovanska imena, kar še nekaj ohranja. Velče to je od Velec ali Belec, ker oba varianti Belec in Velec
sta možni, ker so matične knjige 17. stoletja, ki so pisane, vsaj tale krajevni del, je napisan v slovenščini, ne? In piše iz Bevčega ali pa iz Bevčega. Ne? Tako da, najprej sem mislil, da je V, ampak zdaj vidim, da so že takrat tudi V pojavljali, tako da se varianti obeh, lahko je Velec, lahko je Belec. Ne? Prosim, ja. A proto Bevče, ker jaz sam izkajam iz tega, ker ja. Se spominjam iz svojih daljnih časov, svoje osnovne šole, ki sem jo obiskal v Polju, njena učiteljica ime Bevče izvira iz, je poimenovano po eno lepo osebi, ki se je pisal Valentin Bevča. Potem Bevči je tudi nekaj edukatorije. Ne, iz Bevčika, ne, piše romantične knjige 16. stoletja in to, ali iz Bevčika. Mislim, da je večkrat zbojen kot zbojen. Ob začetku sem najdel samo V, pa sem pa te romantične knjige, ki sem jih izpisil. V temeljito pregledal in sem potem lahko primerjal, da jih je več iz V kot iz V. Ampak že takrat oboje. Zdaj, še gospodin, še čepetno. Jaz imam eno zelo nekoverjetno vprašanje. In sicer me zanima večinoma, ako skoraj vsi vaši primeri so v bistvu popravljali neka... Ja, tako je, samo zdravo, da sem se zanimljeno. Ja. Zdaj meni pa zanima, da procentualno pa nauči, če bi znali povedati, količnih primeri pa so vaši predhodniki imeli prav glede imen. Jo, lejte, velika večina, zanimo zdaj za neko izhodišče, slovar zemljepisnih imen, ki ga je izdal Snoj in napisal, ne, sestavil Snoj leta 9 in je tam 1650 gest. Ne. In velika večina, on, je, ko je to pisal, je seveda kritično pretresel to, kar so pisali predhodniki, recimo Pintar, veliko jih je objavil Pintar, ogromno imen, Bezlaje seveda, Skok in še nekateri manj znani posamezniki, Miklošič niti ne toliko, ker slovenskega gradiva ni toliko upošteval takrat, ko je tiste svoje razprave pisal. Ampak on je potem nekatere sprejel, kar, a ja Čopa sem pozabil, ja duša na Čopa. On je nekatere primere razlage kar sprejel, ne da bi se pogledal manje, torej pripisal ne, in citiral. Druge je skušal malo utemeljiti, jih je sprejel, nekaj je malo utemeljil ali pa relativiziral ali tukaj prekoli, je že malo popravil, nekatere je pa tudi sam prispeval. Ne? In zdaj, če pogledam po celoto 1650, bi rekel, da on sam je kritičen in dosti krat reče, ja, možno je to, manj možno je to, še manj možno je pa to. Ne? Torej, koliko je zdaj takih, kjer je on relativiziral, zdaj nepametno bom vedel, ampak če vzamem celoto, 1650, bi jaz rekel, da približno 100 vsaj je takih, za katere lahko rečem, ker ponekod je on še pošteval moje, ne, ker tisto, kar sem pred letom ne vedel objavil. Ponekod je tudi ignoriral, ampak če lahko to rečem, okrog 100 je takih, s katerimi se jaz ne morem zanimati. Torej, velika večina je pa to popolnoma v redu. Jaz sem se pa seveda tukaj osredotočil samo na tiste primere, ki sem jih sam obdelal in sem gotovo, da tisto, kar so do zdaj trdili, ne drži. Recimo, tukaj nisem prišel do tega, da bi obdelal primer imena Poboljšev v Poljanski dolini, za katerega je Bezlaj celo življenje bil prepričan, da je odkril pravo etimologijo in je takrat, ko mi je sin da rešitev, je rekel, oh, to je pa zdaj tisto. Ne? In je potem sam v nekem intervjuju pisal, poročal. Ampak on je imel omejeno število historičnih zapisov. Kot sem pa že prej omenil, srednji vek je včasih premalo. Tisto 16. 17. stoletje nam včasih prinese ključne podatke. In ker sem opazil, da se ime Hoboše, kot ga je Bezlaj razlagal, zahteva množino.
ker je on rekel, da je to odhod je bodna ves Jane, kot je bovšane, da je to množinsko. Ampak niti eno imen ostalih zapisih ni bilo množini, ker Nemci so zapisali od mestnikov, torej bi moralo biti ah na konci. Nobeno ni bilo ah. Boljše je šele v novem času, ki bo zadnjih 250 let postalo množinsko po neki analogiji. Izvorno pa ni bilo. In če izvorno ni bilo množinsko, je tista etimologija, ki bi zdaj predaral, padla. In zato sem jaz poiskal podatke 16. stoletja, na srečo je takrat so tamle fužine in je v zvezi s temi fužinami nastala velika korespondenca, kjer se je veliko krat uporabljalo to ime tako, kot so ga takrat izgovarjali. Ne kot v urbarji, ki prepisujo na stare zapise in so urbarji zaradi tega včasih manj uporabljali. In te stare zapisi so bili po vsih posredovanju zgodovini železarstva na Kranjskem, ki jo je izdal Milner leta 9. In ta knjiga je na spletu skenirana in je na deli. In sem jaz poiskal vse stare zapise za Hrobovše iz konca 16. in začetka 17. leta, jih je bilo okolo 20 najmanj. In ti zapisi so mi omogočili popolnoma nov pogled na to ime. In sem ga rekonstruiral od Huda Volka. Dejansko je to izuzdelka Huda Volka. Hudo Volše so to. Ne? Tisti L so rekli pisali z L-jem 16. potem so ga začeli pisati pa z U-jem. Postajajte. To kot Volk mi sicer pišemo L, ampak že od 16. stoletja dalje, od konca 16. stoletja govorimo U, ne Volk. Isto je Volha. In torej Huda Volše, iz vzdelka je nastalo to krajeno ime. Najprej gledinsko in potem krajeno. Ampak tako, ne, stari zapisi, če imamo cel rok, so včasih odločeni. Seveda pa je to ne velja pri vseh, to je pri nekaterih, jer so pa res zelo pomembni. Tudi pa tudi priložnost za arhiviste, ki popisujemo v tako imenovanem skoku deskriptorjev, se izogibamo, to pomeni zemljepisnih imen, ampak če mi opisujemo zemljepisno ime današnjemu preparju, dodamo oziroma tuje ime, tuje oblika, izvira, bi pa to ja. Pomagalo. Ne? Ja, zelo. Jaz sem Janez Okefner, je umetnostno zgodovinar. Skušal bi povedati, ne, vendar je, vse, kar ima, kar ima vizitacije, ne, ko piše historično topografijo, ne vedno zapiše obliko, ki je tam v vizitaciji naredena, ne današnjo obliko. To sem recimo za Magos pri Kobaridu. Ga prosil mi pove, kako so v tisti vizitaciji 1570 to ime zapisali. No, in potem, ko mi je šel pogledati, gradivo je rekel, ja, do Magos. Ja, no, sem rekel, evo, ker sem eno od bližnje, malo kasnejšega, tudi imel že dan Magos. In sem rekel, seveda, iz osebnega imena do Magos je nastalo to ime. Ne pa, ima z gostom, ima 9 let. Najlepša hvala, res najprej podavatelju, potem ekipi Sistorija, potem kolegu Gregorju Jenošu, ki je zvan. Žal odsoten. Vabim vas na Zelenico, če imate čas, ali pa še drug dan, imamo razstavo Ljudje v 20. stoletju v gradivu Arhiva Republike Slovenije, pet panojev, na obe strani povejte. Vabim pa tudi že zdaj na majsko predavanje, ki bo 27. maja, izjemoma bo to ponedeljek, ker je kolega bil v tem službo na Ljudje.